Danes vam bom pa zaigral Kožo pazi na tri različne načine. In sicer je melodija sestavljena iz C-durove lestvice, se pravi C, D, E, D, C. Druga varianta je z igranjem akordov sporedno. Tretja varianta je pa tako imenovana fingerstyle tehnika, ki je zdaj zelo popularna, kjer v bistvu sporedno basiramo.